No, jaz menim, da bi ministrstvo za kulturo moralo ostati samostojno ministrstvo in prav bi bilo, da bi novo nastajajoča vlada, že ko je zaznala ta nekakšen upor proti temu, da se bo to ministrstvo združilo z ministrstvom za šolstvo, šport in visoko šolstvo, da bi že takrat resnično skušala prisluhniti tem predlogom, ki so bili. Menim namreč, da ni dobro, da si vlada že na začetku tudi napravi neki krog nasprotovanj, zlasti v kulturni srednji, ker kulturniki le predstavljajo eno intelektualno moč v Sloveniji. To je ena stvar. Druga stvar pa je, ministrstvo za kulturo je resnično tisti pomemben element naše državotvornosti, ki ga kultura predstavljala v naši zgodovini in to ministrstvo bi moralo ostati. Ne še povem, nobenega skoraj da prihranka ne vidim v takem ukinjanju, se bodo morali, bo pač moral nekdo drug opravljati to delo, če že ne bo vse tisto, kar bi moral sam minister narediti. Skratka, jaz upam, da se še bo to dalo spremeniti in bomo Slovenci imeli tudi v tej vladi ministrstvo za kulturo.